Predstavljamo vam vozilo Seat Ibiza Style z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 105.677 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje, oboje brez poškodb in prav tako v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, obe zaščiti podvozja sta tudi brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja v odličnem stanju, tudi na desni strani vse komponente so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila je brez poškodb. Prednje levo platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 4,81 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb. Zadnje levo platišče tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 4,42 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 4,31 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče tudi brez poškodb. S pneumatikami letnik 2019, katere imajo 4,78 mm profila.